Danes dijaki zaključnih letnikov opravljajo še najpomembnejši del svoje srednošolske karijere. Pišejo maturo. Dijakom želimo veliko uspeha pri pisanju. Kot vidite, hodniki so ob malo pred 9 uro prazni. Na zgornjih etažah se dijaki še pripravljajo v zadnjih trenutkih pred maturo. A sedaj gremo malo poprašati, kako so, kakšne so napetosti, malo pogledati učitelje in poprašati kolega Aljaža, kaj misli, kaj je izvedel v maturi. Sedaj bom predal besedo Aljažu, ki bo šel malo poprašati dijake in bo povedal par besed o maturi. Aljaž, kaj si izvedel v maturi? Torej, Klemen, matura je zaključek izobraževanja v vsaki srednji šoli. Poznamo v Sloveniji splošno maturo, ki jo upravljajo dijaki gimnazije, obsega 5 predmetov, slovenščina, matematika in tuji jezik, ter 2 izbirna predmeta. Poznamo pa še poklicno maturo, ki pa jo upravljajo dijaki tehniških šol, so 4 predmeti, torej slovenščina, matematika ali tuji jezik, potem strokovni predmet ter pa seminarska naloga oziroma projekt. Dijaki iz tehniških šol se lahko odločijo tudi seveda za 5. predmet, s pomočjo katerega, če ga seveda upravijo, pa lahko nadaljujejo na univerzitetnih ustanovah nekaterih. Poklicna šola pa upravlja tudi zaključne izpite, tudi nekateri dijaki tehniških šol jih lahko upravljajo. Vsako leto pa gre skozi splošno maturo čez 9000 dijakov. Torej, to je vse. Tako da je kar velik projekt in kar veliko učenja za drugo leto, ker seveda zdaj smo 3. letnik in me je seveda zanimalo, kaj se mora na drugo leto pripraviti. Misliš, da je tako težko ali je bolj srednje, ali kako pravi za našo šolo? Kaj pa vem, tako enostavno seveda ni, saj ne more biti, saj je 4 leta učenja in izobraževanja na tej šoli, lahko upravimo nekatere izpite. Tako da mislim, da boš naredil, ampak s težavo. Se imaš lahko zdaj pogledati malo okolj, kaj dijaki pravijo na to, kako so živčni pred pisnim delom. In če bo še dali kak komentar, upajmo. Lahko gremo malo intervjuvati, vendar dvomim, da bodo hoteli dijaki izdati izjave. Saj so seveda pred maturo logično zelo živčni. Pa pojdimo. Končno smo dobili enega dijaka za intervju, saj drugi so preveč živčni. Kako se vam zdi matura? Ja, matura je vreda, ampak se mi modi ura, 10:00. Super, potem te ne bom zadržoval, kar pojdite noter. Hvala lepa za intervju. Lahko dobim eno izjavo. Kako se vam zdi matura, kot na splošno? Matura vredo, vsak leto vredo poteka, kaj bi jaz pri maturi povedal, da vsi dijaki, če mene vprašaš, naredijo maturo, razen če jim je bila šenka na ocenu, se 4 leta drugače, pa vsi naredijo. Se zgodi, da se tu potem komu zalomi, ampak potem še drugi rok in tako se pravi. Mi smo poskušali dobiti intervjuje od dijakov samih, ki pišejo maturo, vendar so bili zelo agresivni in nesodelujoči, zato me zanima, kakšno je pa vaše mnenje glede tega? Ne vem, katerega letnika prihajaš, ampak vedno šel ti enkrat pri maturi in boš nervozni, ko boš pa tudi nato. Boš komu čakal, da se sedeš in začneš pisati, morda zaradi tega. Drugače pa mislim, da bo to imeli več sreče, če jim boš ostalo zdaj, tako da bi šli in prezvedal. Super, najlepša hvala za naš čas. Ja, dijaki zaključenih letnikov sedaj niso bili od začetka najbolj zgovorni. Dobili smo par izjav očitko. A ne veliko, sedaj pa kva, gremo pogledati, kot 3. letniki, v bistvu naši delajo po hodnikih, kaj delajo. Kako je šolstvo poskrbelo, da ne motijo ostali dijaki, ki pišejo maturo? Sedaj, ko sem šel, mislim, da prvi, drugi letniki sploh ni na šoli, da imajo različne izlete, a mislim, da 3. letniki imajo tukaj. Super, potem pa kar pojdimo. Tukaj je še naslednja učilnica, seveda tam samo 3. letniki so tukaj danes na šoli in imajo v tem hodniku pouk. Da pogledamo, kaj delajo tukaj. Lepo zdrav. Dobar dan. Lepo zdrav. Dobar dan.
Kaj počnete danes tukaj, ko zgoraj pa spodaj pišejo maturo? Čim bolj glasnije poskušamo biti. Ko goraj in spodaj pišejo maturo, ste vi seveda tule v hodniku, vsi tretji letniki, kaj počnete? Redni pouk izvajamo. In probate biti bolj tiho kot ponavadi? Ja, se zelo trudimo, jih opozarjam. Da ne motite. Ja. Lahko preveriš pri dijakih, da sem trikrat povedala, da se matura piše in da je treba biti tiho. Ja, so kar tiho, se vidi na hodniku. Zadnjih 10 minut je... Ja, na hodniku je bilo v redu, v učilnici je pa bilo zelo zadnjih 10 minut. Kar živ žal. Hvala. Dobar dan, kako ti je ime? Grega Pompe. Kako se ti je zdjela matura? Težka pa ne težka. Pa če bi prevedel, kakšna je bila, bi se bolj učil, bi se več pripravljal ali ne? Kar se tiče prve pole, bi se bolj pripravil. Za esej je pa bilo kar lahko. A misliš, da boš uspešno opravil ta predmet ali ne? Sem pozitiven. Super. Želim ti tudi jaz veliko sreče. Hvala.